Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, dobri ljudje, dober dan. Smo v času dopustov in v tem času počitnikujejo tudi naši slovenski misionarji v domovini. In sicer danes me v studiju obiskal lazarist, duhovnik in misionar na Madagaskarju, gospod Jože Adamič, ki se tukaj mudi v Sloveniji, sicer pa že ta teden odhajate nazaj. Lepo pozdravljeni, gospod Jože Adamič. Dobar dan. Pri nas tukaj. Ja. Vi ste že več kot 25 let na Madagaskarju. 32 let na Madagaskarju. Ja. Natančneje na misijonu Marofariki. Marofari, prej sem bil v Anganjano. Enih 7-8 let. No, zdaj pa že skoraj več kot 25 let sem pa v Marofari. In se že veselite vrnitve nazaj, ali je doma vse eno lepo? Doma je lepo, ampak kot je pa moj dom, pa ne vem. Aha. Mislim, da je povsod. In vračam se z veseljem spet nazaj, mislim, da je zadost mojega počitka. Pa že čakajo nove... Posebno otroci me čakajo. Otroci čakajo. Čakajo, imam vsaki teden pogovor preko Viberja. In vse vpije, kdaj prideš. No, in mislim, da dva meseca, ki nimajo svojega duhovnika in morajo sami na nek način voditi molitve na uro, vsaki dan, če torej sem ali pa nisem. Nima še zdaj, ko vas ni? Nič nima še. So, gospod je šel na dopust, kaderkrat se malo pohecam, a je šel tudi Bog na dopust. No, pa mislim, da je prav, da je zadost in grem iz veseljem spet nazaj, da oznanjam, pa če bi lahko še kaj dobrega naredil, še kaj dobrega naredim. Dokler se da delati, ja, da se dela. Dokler mi Bog dopušča zdravje. Pa dokjer me bojo potrebovali. Tako. Jaz nisem zaradi tega, da bi kakšno kolonijo delal tam slovensko ali pa kakšne druge, ali pa kršanske, ampak sem tam, da malgaški cerkvi dam roko. Ko pa me več ne bojo potrebovali, sem pa z veseljem tudi vrnil. No, sicer pa ste rojeni v Argentini. Ste sicer sin slovenskih staršev, rojen v Argentini, 20 let ste bili tam, potem se šele vrnili v domovino. Ja. Kako je bilo odraščati v Argentini? Ja, otroštvo je vedno lepo, ko si pa mlad, pa še bolje. Moram reči, da nisem odraščal v kakšnem semenišču, pa kaj tazga. V začetku sem bil malo tak poreden, pa tak, mislim, se mi ni dal kaj preveč študirati. Takrat, ko sem zaostal v gimnaziji, sem pa začel malo delati. Čez dan delati, zvečer sem šel pa v tehnično šolo. Tako da o 5 je bilo treba vstati. Vsako jutro. Ste se že naučili ritma. Potem pa končali smo pa v 5 popovne z delom, ob 7 zvečer smo pa začeli s poukom in do ponoči spet, da sem prišel lepo domov. Tako da mislim, da je tisto kar dober vpliv naredilo na moje življenje. Mislim, da takrat potem sem počasi dozor. Čeprav sem bil mladoletnik še, pa sem mogel je delati, ampak zdaj fejs pride tisto, veste. Delovne navade, ne, ki jih pridobiš v mladosti. Ja, tako da to lahko povem. Potem pri 20 letih, no, so bili pa nekateri duhovniki, ki so me na nek način markirali ali pa dali en štempel gor v moji glavi pa v mojem srcu. Čeprav vedno sem čutil, da bi rad postal duhovnik, posebno pa, da bi postal misionar, kjer smo imeli v vasi vedno teh
misijonski krožek, pa take stvari. In vsak mesec smo gledali ali diapozitive, ali majhen malo filmčka. In to je navdušilo nas tudi in tudi mene. Moram priznati, gospod Francodija je prvi, ki je me najbolj takole, sem imel največji pečat od njega. No, drugi je bil pa Peter Opeka, malo mlajši kot jaz, ampak on je šel na Madagaskar, jaz pa potem v Semenišče. Pa ste kje blizu stanovali v Argentini, da ste se poznali? Ja, nek eno uro delec stran, približno, ampak zelo smo veliko sodelovali z družino tudi in smo bili dobri prijatelji. Tudi za Petra sem bil jaz, ki nisem imel nič, ne vem bogoslovc, takrat, ki je imel novo mašo, sem bil na nje in kot ceremonijerane. Še kuharce jo odpovedala, je zbolela med novo mašo, sem pol jaz mogel voditi kuhno pa take stvari. Smo bili res povezani. In življenje v tistem času, mislim, smo bili slovenski fanti, pa slovenske punce, pa mladina, zelo povezani med seboj. In ste tudi domovino doma, v svojem domu nekako gojili ta odnos do Slovenije. A seveda, mama ni znala španska. Trgovina je bila po slovensko. V bistvu doma smo govorili vse po slovensko. Imeli smo slovensko mašo, tako da ni bilo nič tuje za nas. Se spomnim, ko sem šel v prvi razred, nisem znal besede španske, se je mogla učiteljica začeti z mano po domače povedan iz nule, da sem začel špansko govoriti. Tako da je potem nekako naravno prišlo, da ko ste se odločili, da se pa greste v Slovenijo tudi za... So mi rekli, da ne grem v Slovenijo študirati, seveda v tistih časih pred 77. leta sem prišel jaz v Slovenijo. Takrat ste že bili odločeni, da boste duhovni? Ja, ja. Da so misijoni? Ja, ja. Tudi misijoni? Že prej sem hodil na sever proti Boliviji, na sever Argentine. Sem sam iz eno mehno skupino, argentinsko skupino, hodil na 14 dni med reveže, med indijance in med mehen misijon. Tako da že ne prihaja kar tako na hitro, ampak božji milini delajo počasi in tako so tudi pri meni delali počasi. In počasi je to raslo in potem ste... Potem raslo, potem sem tukaj bil, začel sem noviciat v Beogradu, no, potem pa v Ljubljanu, pri lazaristih. 84. sem postal duhovnik. Takrat sem kot predstojnik je bil takrat škof Tone Stres in takrat pred posvetitvijo sem mu dal na nek način, sem mu povedal, da bom duhovnik, se je vedel, pa sem mu rekel, 2 leti bom jaz ostal tukaj v Sloveniji kot en kaplan. Potem grem pa jaz na Madagaskar. Sem rekel, ti dam pa pod spovedno molčečnost, da ne boš govoril. Tako. In tako je držal. Od začetka mi niso vedeli, kam me je poslal. Nazadnje sem pa pristal pri gospodu Mikužu v župnišču, v Šmartno pod Šmarno goro. Sem bil 2 let kaplan, kadar sem se tudi malo izuru, pa malo mečko kakšno izkušnjo imel. Bilo zelo lepo. Še vedno ta mladina, ki sem jo imel pri veruku, smo še vedno prijatelji. Vsako pot, ki pridem, se hočejo srečati z mano. In to mislim, da je najlepša stvar. Tako da mislim, da so bili lepi trenutki. Potem Madagaskar je pa prišel tako naključno ali je potem to bila tudi zaradi misionarja Opeke malce izbira? Ne. Od začetka v glavi sem imel, da gremo v Bolivijo.
ker pa v Boliviji ni bilo nič nobenega lazarista, pa ti sem vedel, da to odpade. Sem mislil na Južno Ameriko. No? In tako sem se počasi odločil, neč grem pa jaz tudi na Madagaskar. Ne? In 87. sem šel ta prvič mečkan v Pariz, nek 7-8 mesecev, sem malo francoščine se učil, no, pol sem pa septembra, sem pa že šel proti Madagaskarju. In kaj vas je tam čakalo? Kako se spomnite tistih začetkov? Nič posebnega. Predstavil sem se tisto, vedel sem, da grem med narod, ki ni nebene komodnosti ali pa, ko bi rekel, enega standarda, ki bi bil podoben Evropi ali v Argentini, ker sem že delal s tem indijancim v Argentini. Ni bila nebena, kaj bi rekel, presenečenje. Ni bilo presenečenje. Ko sem prišel, smo šli malo študirati malgaščino, pa eni sestri v Ambušči. No, ko smo pa kaj prišli na misijon, sem pa prišel na misijon. So pa te ta stari garači, misionari, rekli, no, zdaj pa začni plavati. Je bolj treba začeti plavati. Kakšne moraš imeti kot misionar lastnosti, da lahko preživiš na Madagaskarju? Kaj je potrebno zraven vere, močne vere in gospodove pomoči po drugi strani? Mislim, da je treba imeti veliko potrpljenja, pa veliko ponižnosti. Pa da se ne boš delal, da si neki, ampak da si samo orodje Boga. Ko se pa tisto zaveda, da si orodje Boga in da hočeš izpolnjevati Božjo voljo, ne tvojo, ampak Božjo, to če se ti ne dopade, potem pa lahko si misionar. Vam je kdaj bilo težko izpolnjevati Božjo voljo? Tudi. Katerkrat smo se kregali tudi z Bogom. Katerkrat se je treba malo skregati. Se on zastop. Potem pa pokaže, katera je ta prava pot. Ne? Pa zaupa tudi Svetega Duha, se je tisti on, ki nas vodi. Katerkrat mogoče mi kristijani premalo zaupamo v Svetega Duha, pa premalo njega prosimo. Jaz vem, da leta in leta, vsak večer, preden zaspim, Sveti Duh, vodi mi po tvoji poti. To je moja molitev. Tudi če pozabim brevir, ampak ta pa ne pozabim. Pa se vam zdi, da v enih takih okoliščinah, v takšni situaciji, kjer te pač si postavljen pod neke življenjske izzive, vera bolj raste kot recimo tukaj, ko smo mi v tej moderni civilizaciji, vse imamo na razpolago, vsega imamo več kot dovolj. Je tam morda lažje, mogoče pač bolj živo živeti to vero kot pa tukaj? Mislim, da je lažje živeti evangelij. Občutaš, da je nekdo na teboj, da je nekdo tisti, ki ti daje roko. Pa večkrat, ne samo enkrat. Velikokrat, vsaki dan ti pokaže tisto pot. Tukaj je tvoja pot. Tukaj je tvoj evangelij. Veste, nekaj moram povedati. Mi ne bomo nič pogruntali. Vse je zapisan. In tu eni lepi knjigi. In ta knjiga se imenuje Sveto pismo. Mi katerka duhovniki večkrat mislimo, da imamo kaj pogruntali, pa filozofiramo, pa nakladamo, ampak Jezus ni nakladil. To je moje mišljenje. Mislim, da v velikih, da raste vera tudi, ko vidiš težave, križe, samo preko križa pridemo do vstajenja.
Ne želim nebenemu križa, ker križ je težak. Lahko je govoriti, ne si križ, ampak ga može sam nesati, pa mislim, da je težak. In če je težak, so vsak punta in tudi jaz se puntam. Ampak preko tega pride vstajen, ne preko drugega. Preko tega pride sreča. Ne pa užitek, to so momenti, to ni vsak dan. Če bi vsak dan, se bi naveličil, to je lih tako kot ena lepa tortica, pa vzameš en košček, ne pa celo, če je celo, boš mogel do odrisko. Torej, prišli ste na misijon Marofari, to je ob obali Indijskega oceana. Ta prvič sem prišel v Vanganjanu in sem delal 7 let. Tam je bilo, so bile druge razmere, posebno so imeli Dina Tanilu, če so lopova ujeli, so ga tudi ubili. To je bilo, kaj že, no, tole javno sojenje, a ne, ali je bil kriv, a ne, katerikrat so bile take stvari, a ne, se bi lahko knjige pisalo, ne. Ljudje podivjajo. Samo kaj ne bojo? Se niso še nevenkrat videli enega duhovnika. Veste, ker sem prišel, sem šel na take lepo družence, ljudje so bežali, so mislili, da je Bog iz neba padel, ne. Sem šel v eno vas, pridem, vse hiše zaprte. Čez lince so gledali, kdo sem. Ta občutek, mislim, prvič zagledaš enega belca, pol pa še enega duhovnika, ki te nekaj, kaj že, pridga, pa nekaj novega govori. Zdaj ni tako. No, to je bilo prve moje, kako bi rekel, moje izkušnje. So bile zelo lepe, katerka tudi težke, ne. Mislim, ker si imel čisto drugačno predstavo, ne. Da se bo kdo bal, ne, mislim, in tako se mi je zgeja, katerka, zdaj je pa hudič prišel v vas, ne, mislim, tako da, no, to so bile prve. No, po 7 letih sem šel pa malo bolj na sever, ko sem bil tudi s gospodom misionarjem Lojzetom Letonjem v Manakaro, iz Manakare pa v Marofari. Sem prvi duhovnik na tem misijonu, prej so samo od časa do časa prihajali, da so imeli kakšno mašo, ni bilo ne župnišča, cerko je bila taka, bolj je zgledali kurnik kot pa cerko, oprostite, da tako povem, ne. To lahko povem, tako da sem se počasi začel inštalirati ali v tem kraju, ne. Pomeni, da neki zametki krščanstva so že bili na tem področju, potem, ker ste... Na tem področju, na ta prvem, na Vanganjanu, tam skoraj nič. In kakšne, to so ta njihova vera, ki je pač ljudsko verovanje, ali so... Kaj je bilo predstavljeno? Oni verujejo v enega Boga, a ne, verujejo tudi v svoje prednike, da so na nekem kraju blizu Boga, a ne, mislim, potem imajo pa svoje rituale, a ne, mislim, poganskega izvora, a ne. Čeprav je lahko tudi približati evangelijnim, a ne. Prvič, zaradi tega, ker je en Bog, a ne. Drugič, posmrtno življenje tudi, a ne. Te stvari, mislim, da so bolj dostopni, a ne, do sprejetja krščanskega življenja, ne. To bi lahko povedal, ne. Mislim, to so bi lahko razpravljali vse dane, ne, mislim, pa še. Bog ve, če bi do konca prišli, ne. In kako velik je vaš misijon? Moj misijon v Marofari imam 11 podruženc, 11 cerkva, približno 25 km oddaljeno, zadnja cerkev, sem sam, tako da imam 3
kaj že, no, občine. Začetek je bilo, kako, 40-50 ljudi primaš. Danes jih je 500. To so nedeljniki, imate vsaki dan mašo ali nedeljo? Med tednom imamo tudi mašo, vstanemo v 17:30, malo pred 18:00 začnemo mašo, 20, 30, 40, v soboto je nek 100 ljudi, a ne? V nedeljah pa okoli 400 do 500, če so pa prazniki, je pa 1000, a ne? Ali 800 ali 1000. Kar lepa številka. Ja. Ko ste prišli tja, katere so bile tiste največje težave, na katere ste naleteli? Seveda, infrastruktura je bila ena zadeva, ne? Kaj je bilo še tisto, kar ste videli, da je bilo res urgentno treba začeti spreminjati, da bi... Se to tudi o narodu, kot samem bomo potem, v tem smislu lahko povema, ne, kje so težave? Te prvič sem se mogel jaz, kaj že na nek način sprobarenta, ne, mislim, da začnem po njihovem malo misliti, ne. Kaj to pomeni? Ja, ne morem, če jaz delam v Afriki, ne morem biti evropejcu. Če hočem jaz z ljudmi delati, se moram posvetiti njim, da začnem približno mečken misliti, tako kot oni, ne. Če bom pa jaz po slovensko mislil, jaz, kdo te bo pa sprejel, vse niso Slovenci, se so Malgaši, ne. To je ta prvo in ta prvi problem je ta, znat se vključiti v njihovo kulturo, njihovo mišljenje, ali je prav, ali ni prav, to je druga stvar. Zdaj, če tega ne začneš, pol je težko, da obstaneš, ne. Pa pobereš kopita, pa greš domov, ne. To je ta prvo, pol pa seveda. Veste kaj, če dali več si, če dali manj zastopneš. Nekateri mislijo, ja, pridejo na dopust, kakšen Slovenc ali pa za en mesec, pa te bi še rad komandiral, ne, kako moraš delati, ne. Pa kaj bi mogli, pa kaj ne bi mogli. Ozunaj vse lepo zgleda, ampak ni tako, kaj se meša v njihovi glavi, kaj je v njihovem srcu. In če dali več si, če manj zastopeš, kadaj kakšne poteze, ki jih imajo, ne. Če dali manj zastopeš, ali človek lahko kaj tacega naredi, ali... No, življenje, ne, mislim, za njega ura ni potrebna, če danes, ne pa jutri. Za koga živiš? Za danes, ne pa za jutri. On ne špara. Če ima, ko bi ti rekel, 1 evro, pa gre v trgovino kupiti za 1 evro, no, ole, recimo, ne. Ja, ti bo zapravil, odšel evro, ne, ne bo gledal, a pa še jutri, ne. To nismo, to nis Slovenc, tako da boš, a zdaj pa treba malo šparati, pa dati malo v pujska, ne, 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 ne. To je za, ti živiš danes. Zdaj, po domače povedali, imajo prav, ko dobro nima, se je za danes, kaj pa veš, kaj bo jutri. Ja, se ne veš. Rekel, za jutri, bo že za jutri. Pa še po evangeljsko je malo, mislim, tako da sam človek ne ve. Tako da to je ta prva ovira, je ta, da začneš samega sebe. Veste, druge je lahko učiti, samega sebe je težko. Drugo je lahko reči, ti tule ni prav, daj takule. Ampak zase, za sebe, je pa lihov, je pa težko to narediti. In to, kaj tekrat imamo mi duhovniki, pa misionari, kaj tekrat ta napako, ne. Da hočemo druge veliko učiti, ne, samega sebe pa ne znamo. In mislim, ta je ta prva ovira. Potem so pa druge ovire, ne, mislim, posebno revščina.
S čim se preživljajo? S čim so se zdaj recimo? Kaj je tisti glavni vir dohodka? Glavni vir je riž. Riž. Če nima riža, je lačen. Lahko date klobase, kakor hočete, ampak če ni riža, klobasa tudi neč ne, ni vredna. In to približno, da če hoče on biti sit, sigurno eno kilo na dan mora riž. Zjutraj riž, opoldne riž, večer riž. Ali pa še kakšna priloga. Ni to dovolj. To je za njega je to dovolj. To je za njih, njih tako, kot recimo za nas, malo Slovence, je bil prej kruh, pa kampir, recimo, zdaj so druge čase, zdaj so bolj, kaj že, makaroni, pa to za mladino, ampak če gledamo tako, za njih je pa to. Vse mladina tudi pri meni so zdaj že za namečka na makarone skočila, tako da večkrat se menja, ampak glavna hrana je to. In če tega nima... Pa imate riževa polja okrog ali kako? Jaz sem na tacmo področju, da imam zelo veliko riževa polja. Dvakrat na leto obrodi. Če niso povodne, pa kakšna druga katastrofe. Mislim, polje. Samo ni vsako leto, veste. Na mojem misijonu, kodr sem, skoraj vsako leto. Skoraj vsako leto. Lih vsako, ampak skoraj, sem rekel, so povodne. Katerkrat so vesel, tako pa ne se malo, kaj že, gnoja, ta voda, a ne. Katerkrat je pa ves predelek uničen. To je odvisno, koliko časa je voda, to stoji. Jaz pa kraljujem poli na tistmo hribčko, nimam ne iz avtom, ne peš, kam jeti. In sem sam lepo. Pod velikimi njih kraljujem pri cerkvi. Tako da to je, mislim, riž je osnova za malgaša. Lahko ima vse drugo, ampak če ni riža, ni kosilo. Če ni riža, ni zajtrka. Če ni riža, ni večerje. In če večerje ni, ne more zaspati, ker je lačena. Kaj pa pijejo? Voda? A je alkohol tudi kaj prisoten? O, seveda. Vse imamo. Vse imaste. Tudi drogo, vse bat. Vse imamo. Ja, voda. Voda je tako, so rekli Slovenci, da voda še za čevelj ni dobra. Samo v Sloveniji je dobra, ampak tam pa ni. Ker imate polno teh, kaj že, bacilov in tega, ne. Ni čista voda. V reki je vse. Se pere, po domače povedan, živina, se kaka, se pije, vse je notri, no. In tako da ni ena čiste vode, ne. Zdaj vedno poli mi misijonarji moramo jemati tablete vsake 3 mesece za proti glistama, ne. In se vidite, če imate enega mladega, enega otroka, ki ima zelo velik trebuh, takole, kot da bi bila nošečenca, tam je sigurno enih 200-300 glist. Pol jih šteje, veste, kaj gre. In mislim, alkohol je zelo slab alkohol, posebno šrobec, ki ga delajo z sladkornim trsem. Mislim, da je bolj, kaj že, tale alkohol, etanol, ne pa alkohol. Ker je kuhan samo enkrat, pa še tisto. Je večkrat so kakšni zaradi prevelike doze tudi umrejo. Posebno možakarji, tudi ženske pijejo. Ne, ni to. Tretja stvar, vina, ni ne vem kaj, ne. En vin iz enmo, kaj že, iz enmo prahan delajo, umetnem, kimičnem, ampak tis ni zapit. No, za me ne, no. Smo navajen nekakšnega dobrega štajerskega, ne pa... Ali pa... Prašek. Ali pa nekaj drugega, ne. Ali pa na primorskega, recimo. Tako, ja. So droge tudi.
ena posebna droga, ki jo imajo, ni ne marihuana, ne šašiš ali pa kaj drugega, ampak zelo močna, če dali več. In šnopec pa ta droga, ki jo oni kadijo, pride do tazga stadija, da lahko ali umre, ali se mu pa zmeša. Sem imel primer pred par mesecev nazaj, možakar, ki je to bilo, je nazadnje zaklal svojo mater, svojo ženo, oprostite, ne svojo mater, svojo ženo, nosečo, in potem še 4 otroke, svoje. A ne, to so taki hudi in težki primeri, ki jih imamo tudi. A ne. Mislim, katerkrat čist ponorijo, a ne. In to je zdaj trenutno postalo kar hudo. In če dali bolj se širi. Niso samo možakarji, tudi ženske. Je to tudi kaj, kako je pa s to sodobno tehnologijo, recimo Facebook, telefoni, to kaj pride v te konce vaše ali ne, televizija? Televizijo imamo, dobro, jaz še nisem gledal televizijo pri meni. Imam televizijo, ampak jo še nisem odprl. Tako da mislim, da jo ščurki so že vse požarli notri. Nimam noben problem zaradi tega, ne. Dobro, tehnologija, vsekakor. Vsekakor. Veste, vse pride, ne. Veste, voz se ne da ustaviti, ne gre nazaj, ampak gre naprej. In če gre naprej vi, bojo tudi tam šli naprej. Ali v dobrem, ali v slabem. Enkrat sem se smejal, ima tale ta pametni, ne ta pametni telefon, ne vem, ima ta pametni, ne, tak pazi govedo, ne, pastir. Ki ne zna ne pisati, ne brati, pa tisto to uče notri, ne, sem rekel, koga on to dela, ne. Dobro, imate, vsega imate. Mladina, tisti, ki študirajo, recimo, jaz sem v Malofariji, 15 km do malo večje, kažega, mesta, ne, so internet, vse to, se že začnemo dopisovati s kakšnemu fantom, ali pa s kakšno funco, da bi jo dobili iz Evrope, ne, pa da se bi poročili, ne. To tudi se dogaja v današnjem svetu, ne. Niso nič butasti, da ne boste mislili, da so zad za luno, ne, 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 ne. Ljudje so. Tako da se kar spreminjajo mogoče potem tudi, ne, ti evropski, ameriški standardi prihajajo tudi, da. Vse se spreminja. Tukaj pa je zelo pomembno potem vseeno šola, s katero ste vi začeli, ne, na misijonu. Šola in sedaj tudi dispanzer. Ja, dispanzer je že dolg časa, ki ga imam, že več kot 25 let. Ga Malgašica vodi, ni ne vem kaj ogromno, ampak kot prva pomoč pa kot na en način ena pomoč za tisti kraj. Nisem maral ne vem kakšne bolnice, pa kaj tazga se mi zdi brez veze. Mislim, vsaj v mojem kraju. Za druge stvari, za druge ne bom nič rekel. Kar je pa šolo, so me pa drug mal, drugi slovenski misionarji mal na hecah in res sem naredil šolo. Čeprav ni tako enostavno voditi. Je velika šola? Ja, šola je velika, je šele začetek, to je ta tretje leto, a ne. Je nek 120 učencev, a ne. Razredov je 10 narejenih, a ne. Ampak je še do, zdaj le bomo šli v 4. razred, a ne, mislim, osnovne šole. Se veste, ljudje ta prvič gledajo, kaj bo. So previdni. Tudi mi, a ne, z duhovnikov, veste, ko prideš, vse te gleda, en mesec, 2 mesece, 3 mesece, kakšen si. In oni ocenjujejo. Potem, ko so pa že mečkano ocenili, pa začnejo počas hoditi, a ne. Pri šoli je pa isto, ne. Ali pa pri dispanzerju, ali pa pri čem boš ti nekaj novega začel delati, a ne. Mislim,
Tako da je začetek. Ni enostavno, ker nimam direktorja, ker ni tu denarja, da bi enega še več zaposlil. Tako da moram jaz malo biti za žandarja ali pa za policijo, če hočete, da malo uredam. Lih včeraj, ja včeraj, je mogel vsak učitelj mi dati svoje poročilo po telefonu, kaj je dobrega naredil leto še na leto, pa kaj se mu je zdaj, da ni bilo v redu. Tako da sem skozi v stiku. Če pa pusti same, potem pa se veste, če ni glave, je težko. Mislim, to lahko povem. Se je pa tudi Slovenija sodelovala, ne? S trikraljevsko akcijo, potem tele so vam pomagali pri izgradnji. Ja, pri izgradnji je bila večin, celotno je trikraljevska akcija mi pomagala, se lepo zahvalim, tudi moje otroce zahvalijo, jaz to lahko rečem, hvala slovenskim otrokom. Pa še eno skudo, še dejte pomagati, pa ne samo meni, lahko še kažemo drugo. To je, veste, ena bela roka, pa ena črna skup, da se da, se da veliko narediti. In to mislim, da je treba reči hvala lepa slovenskim otrokom, pa vse tisti, ki so pripravili vsako leto to akcijo. In mislim tudi, da ta akcija in ta denar gre v prave roke. In se v bistvu tukaj hočem lepo zahvaliti, da prvič otrokom, vsem slovenskim otrokom in mi dati korajžo, nadaljujte, pa budite dobri, dejte roko še drugim, da bi lahko bili tudi taki, kot ste vi in vsem tistim, ki to pripravljajo. Torej Slovenija zna priskočiti na pomoč, domovina pride, ko jo potrebujete. Ta trenutek ja, začetka je bilo malo drugače. Začetka v Sloveniji ni bilo nič, veste, je bilo vse samo preko gospoda Lenčka, ki je bil v Argentini, ki je kakšne dolarčke poslal vsemu slovenskemu misionarju po svetu. Potem, ko je prišla katoliška misijone in to, ko smo pripeljali samo v Slovenijo, je zrastil ta misijonski center in se je hitro razširil. In še ena stvar. Slovenski narod rad pomaga misionarjem. Če pa rad pomaga, to pa pomeni, da moramo mi tudi paziti, kaj delamo iz tismo. In da vložimo v tisto, za kar smo jih zaprosili. In mislim, da slovenski narod še veliko da za nas misionarje. Najlepša vam hvala. Torej, šola, dispanzer, kaj se pa dogaja še naprej? Zdaj, če so še kakšni načrti za naprej, verok tudi poučujete? Ja, še veda. Verok in še... Jaz ga ne točno, jaz sam izpite delam nazadnje, mislim, ki jih je preveč otroka, veste. Pri veroku, samo v mojem, v tisti centru, ki jih imam, je čez 150 otrok. Ogromno. V ta druzmo, po drugih podružencah, okoli 150, a ne? Tako da ne zmanjka in sam ne bi mogel jaz vse tole narediti, imam lajke, ki mi pomagajo. Na zadnje, ko je pa za zakrament, takrat pa gospod pride pa malo takole potipa, če kaj znajo, a ne? Če kakšni, tudi to, da jim preložim, a ne? Smo malo strogi, veste. Ne vem, če bi jaz zdržal v Sloveniji, če bil tako strok, ko sem na Madagaskarju. Jeste, vera zahteva. Bog zahteva od nas. In mislim, da je prav, Bog zahteva od mene in zahteva od ljudi tudi. In tukaj, mislim, in moraš biti pa pravičen do vseh. Posebno tam, ki je pri veroku, da nisi, a ta je pa iz malo boljše družine, tega bomo,
Zdaj pa malo bolj dol, tega pa ne bom. Tako da, mislim, to moramo paziti, a ne. Otrok je ogromno, sem presrečen z otrocem. Otroci so apostoli, veste. Če mi, če jaz ujamem otroke, potem tudi ujamem starejše. Ujamem mamo, pata. Pa še staro mamo, pa še starega očeta, pa še kakšnega brata. Otroci so tisti, ki so čisti, nedolžni. Mi jih pol pokvarimo, veste, ker smo starejši, a ne? In to mislim, da če z otrokom delaš, da tudi svoj sadež in tisto setev, ki si jo sejal, tudi neko stvar rodovitno, obrodi, obrodi, a ne? Ja. Zato mislim, in to vedno ostane, tudi v otroku, kar je v mladosti pridobil, ostane. Ne? Vse včasih si mislimo, joj, pa saj ni bilo nič vredno, ampak je skozi življenje, se vidi, da so temelji. Kolikokrat otrok pripelje svojo mamico pa svojega ata nazaj k veri. So dogodiščine bi lahko govorili dve ure, ali pa tri, ali pa deset, ne, mislim, no, ampak otroci so tisti, ta pravi apostoli, veste. Jaz imam vsako nedeljo popolne, mi pride 50-60 otrok, gremo rožen ven smolt, malo se zaigramo, malo brcamo, pa pa gremo po vasi, pa malo zapojemo, pa še malo, kakšno molitev naredijo ljudi, kar gledajo. Pa če nimamo v cerkvi otrok, je mrtva cerkev. Ja, seveda. Otroci so tisti, ki pa naj se malo poigrajo, pa malo naj zajokajo, da čutimo, ne. Svetu, a nismo družina v cerkvi? Življenje. Življenje. Življenje, ja. No, mislim, tukaj lahko povem projekte. Zdaj sem lansko leto sem eno cerkev naredil po druženco. Letos pa še eno, tako da treba je še malo en župnišče narediti, da bo še drugi center, a ne, pa še kaj drugega. Mogoče bo tudi misijonska pisarna mi malo pomagala, da bi naredil dvorišče, ne, igrišče za odbojko, za košarko, pa majhen terenček za fuzbol, a ne. Ker mislim, da šoli to tudi nujno potrebuje. Mogoče drugi projekt bi bil, da bi imel sončne napeljavo naredil za šolo. Tistega še ni, nimam čisto nič, a ne. Bi bilo fejst, če bi elektrika bila, seveda, ne more biti na elektrika, na kaj že, na agregat, ker to preveč stane. Ampak da bi bil na sončne celice. Pol pa še enih par podružnic bo treba še kaj porihtati, pa narediti, mislim. Pol pa je treba čakati kakšno izvalno stvar, ki ti bo Bog pokazal, kaj moraš narediti. Katerkrat, če misli sam iz tvojo glavo, pol, če pa ti Bog pokaže tisti trenutek, pa da zagrabeš, pa mu odpreš vrato, mislim, da je to fejst. Ker je veliko projektov, mislim, da ne smemo preveč naprej jeti z našo glavo, ampak ne, on pokaže pole. Kaj točno te ljudje rabijo, a ne? Tu hočem. Kako ste pa povezani z misionarjem Opeko, pa z ostalimi slovenskimi misionarji? Ste kar povezavi, ja, sodelujete? Seveda, od začetka, ko smo prišli leta 90-ga, ne, takrat nas je bilo 22, ne, zdaj je nas pa 5 ali 6. Tako da kakšna pomoč bi tudi prišla prav, ne, v obliki. Tako laična verjetno kot duhovna. Oboje, ne. In tako da, mislim, in s Pedrotom se srečujemo takrat, ko gremo
v glavno mesto, to je pa od mene 650 km, od drugih pa še dlje. Mi, ta drugi Janez, Karmel, pa Mesec, pa Tone, pa zdaj še stane Kerin. Se pa no, vsake 2-3 meseca srečamo, takrat, ko imamo duhovniški sestanek s škofom. Pol pa, če kakšen gre mimo mene tudi, a ne, ki grejo proti glavnem mestu, se mogoče ustavijo, tako da je majčkan srečanje. Čeprav prej je bilo več, a ne, ker smo bili tudi več. Zdaj pa nas malo manj, je pa manj. Kakšna pa je situacija tak politična na Madagaskarju, če gledamo gospodarska, kakšno je stanje? Kam gre Madagaskar naprej in tudi če ga pogledamo s to svetovno situacijo, ki se zdaj dogaja? Težko je odgovoriti, kam gre, a ne? Sami ne vemo, kam gre, ampak če pa pogledamo tako, mislim, da gre če dali bolj dol. Namesto, da bi šlo gor, ja. Takrat, ko smo so te stari misionarji, ki so bili tam, so rekli, ja, čez 5 let bo pa boljši, čez 5 let bo, pa je čez 5 let vsak let slabši, a ne. Kakšna je situacija? Imamo mladega predsednika, okej, mogoče se trudi, a ne, sam, kaj bo iz tega, ne vemo še. Čas bo pokazal, pa čas bo bil tisti sodnik. Problemi so, dela ni. Če dela ni, lahko študirate, kakor hočete, ampak kaj, kam boš pa delati? Odpiramo veliko šol, sam, kam? Delovna mesta. Morate vedeti, da populacija celotnega Madagaskarja je, so mladi. Starih nimamo. Umrljivost pri 45. Tako da ne morem jaz zdaj reči, to je eno, delo. Če ni dela, gremo krst. Če krademo, ni, kako bi rekel, sekurite po slovensko varnost. Varnosti. In ta trenutek ni varnosti. In če ni varnosti, ni dobro. In če dali, hujši. Prej so, oče, pred leti, so kakšnega takole, da je bil iz kakšno monojšo napali, danes je že iz kalačnikovom. Odkot to? Kdo daje? Odkot pride? So veliko vprašanja. Čutim, da zgubivajo upanje ljudje. In ko zgubiš upanje, se več ne boriš. Ko zgubiš upanje, ne vidiš poti. In tukaj mislim, da je to lahko nevarno. Mislim, politično. Potem pa še to dajemo drugim narodom te surovine, delajo pogodbe za 1%, pa 5% surovine grejo, narje pa ni nič. Iz tega se nič ne naredi. Tako da... Kaj pa tele velike humanitarne organizacije? Čisto tako, če vzajmo UNICEF in ostale. Ja. Če bi jaz imel tako plačo, ki ima en delavc v UNICEF-u, bi zelo lepo živo, veste, na Madagaskarju. Kam gre ta denar? Da tukaj lahko vse povem. Ne bom napadal nebenega, samo veliko krat, ko so nevladne, kaj že, organizacije in nekateri zdaj kar
svoje delajo, veste, kar nekaj napišejo, zaradi tega pa se nek par skrb zvere, pa začnejo po Evropi prosjačiti in dobijo, ampak je sam za svoj lastni žep. Veliko krat iz revežev se igramo, iz uboga se igramo. Bom dal en primer. Lahko je dati, če imaš poln varžet, kakšen dinar ali pa kakšen evro. Ampak od drevesa, ki zveti po sadu, da ten jabolk je pa že malo težko. Od tistega, kar te stane. Mislim, da tukaj le se moramo malo zamisliti. Zaradi tega tudi veliko teh organizacij se da veliko po televiziji, se govori veliko, velike propagande. Kaj se pa naredi, je pa drugo. Če pogledamo samo enega od naših, recimo Peter Opeka, ja, to je naredil čudež, a ne. Tukaj je Bog razsvetljoval, tu mu je dal en tak talent. S kom? Začel je iz nič. In ko ti začneš iz nič in nekaj narediš, je nekaj. Ne pa, kuk, a bom dobil 4x4 avto, v katerem hotelu bom živel, kuk plače bom imel, kot se bom sprehajal, pa od drugih zahtevov, kar jaz ne naredim. Prostite, katerkrat te organizacije, jaz jih sploh se ne ukvarjam z njim in ne sodelujem, kjer zahtevajo tebe ne vem kaj, oni pa lepo se sprehajajo in kontrolo delajo in nič drugega in ne poživijo. Recimo v enem dispanzerju. Ti bojo dal malo mleka, ti moraš vsaki dan ga vagat. Koliko gramov ješ v gor? Pa če niš v to gramov v enem tednu gor, slabo delate, a ne? Je lahko govoriti, ampak dinarja pa ne da, a ne? Ja. Sem rekel, in zaradi tega, katerega tudi, potem ne greš v tak posel, a ne? Poleg tega pa pozabljajo na samo dušo človeka, ne? Je seveda. To je pa to, kar pa misionar še dodatno da. Ja. Veste kaj, to je lih tako. Priješ doktoru, pa če ti reče, tableto ta, da se iz tabo nič ne pogovori. Je pa manj efekta. Ali pa skoraj nič, ja. Nisem tableta. Si človek. In ki imaš tudi notranje stisko, ki se hočeš malo razkriti, malo izpovedati, ali svirno, ali pa nis. In tega, katerkrat manjka, ni za dost. Tako, zdaj smo že bolj pri koncu, pa morava še omeniti, da letos Madagaskar pričakuje en pomemben obisk in sicer papež Frančišek 6. septembra pride na Madagaskar, tukaj misionar Opeka še posebej ima to glavno vlogo. Kako se pripravljate na ta obisk? Dobro, res je to, da papež Frančišek prihaja k nam 6. septembra popovne, še prej gre v Mozambik, še iz Mozambika pa do nas, svane 2 ure ali 3, pride v petek popovne in bo do, če se ne motim, do torka. V petek je sprejem pa to, seveda je velik dogodek, malgaši se zelo veselijo, mislim, se pripravlja za eno tako veliko slovesnost, ki jo bo imel 8. na, mislim, da je 35 hektarjev, kodar bo, tam bo slovesna maša, tam bo glavni dogodek, pričakujemo okoli
800 tisoč ljudi na to mašo. Prihajajo ljudje iz celega Madagaskarja. Jaz vem, da iz moje župnije, iz mojega centra jih bojo nek 20, a ne? Uh-huh. Kar morajo sami plačati vožno, hrano, vse to ni. Uh-huh. Mislim, to je. Država pripravlja teren, oltar, so kar veliko investirali v to, ker je tukaj na, tudi na en način, da bi pokazali svetu malo da prestiž, se znajo, ja, ne? Ja. Ja, ne? Ja. No, predsednik je tudi katoličan, zelo dober prijatelj s Petrom. Uh-huh. To bi bilo v, ne, v soboto, bo to, kaj že iz Mladino, bo imel molitve pa to celo noč, tako kot GMG za Mladino. Uh-huh. Potem pa v nedelo zjutraj ob 10:00 bo pa maša, ta glavna maša, kodor pričakujemo vse te ljudi. Pol pa o 15:30, če se namotam, bo pa papež šel obiskati Akamašuo, center od Petra, med tiste, ki je med tiste v smetišču, ne, mislim, se ne bo šel na smetič, mogoče pa, ne vem, kaj človek ne ve. Ima pa 50, je bo pa pri Petru 50 minut. Na željo. Točno določeno. Točno določeno, malo prehude je ta, kaj že, dobro. Tako da, Peter se pripravlja na to, mislim, da bo na dveh krajih. Prvi bo tam, kjer je dvorana, ali pa tam, kjer ima Peter mašo. To je prostor za enih 10 tisoč ljudi. Tam bojo otroci pa mladina od šole od Petra. Bojo oni pripravili nekaj eno stvar za papeža, ne vem koliko minut. Potem gremo pa gor, je pa tista kapela, ki je Peter naredil, prosil ga je oče. Zaradi očeta je naredil tisto kapelo, svete družine, če se ne motim. In tam bo pa za celotno to področje, kot je Akamašu. Ne bo samo Akamašua, ker bojo tudi drugi prišli. Tako da je kar, tudi vi boste prisotni. Tudi mi bomo prisotni. Gre za eno posebno priznanje vsem slovenskim misionarjem tudi na Madagaskarju. Mislim, da lahko smo lahko ponosni, tudi Slovenci bi lahko bili ponosni na Petra. In na vse vas, ki tam delujete, in ste vsi potem, skupaj. Dobro, ne? Tudi na nas, ampak mislim, da je Peter tisti, ki je najbolj, ko bi želiko, poznan v svetu, ne? Uh-huh. In da si zasluži tudi, da je poznan v Sloveniji. Uh-huh. Ne? In da imeti enega papeža, da ti reče, hočem videti Petra, hočem videti njegovo delo, mislim, da je to eno veliko priznanje za slovensko cerkev, za slovenski narod. Uh-huh. In tudi za nas, vseh misionarjev, ki delamo po svetu. Ne samo za Madagaskar, za vse misionarje mislim. Po svetu, a ne? Dajemo tisti eno kapljico, pa še eno kapljico, pa še eno kapljico, pa se bo naredil Indijski ocean. In ta kapljica jo daje Peter na svoj način, mi drugi misionarje pa na svoj način. Uh-huh. In mislim, da je to eno veliko priznanje tudi za Slovenijo, mislim. Mm-hmm. Peter je Peter. Ja. Misionar Jože Adamič, jaz bi zdaj na tej točki zaključila najin pogovor. Vse, morda še bi vi nagovorili naše gledalce, ki naj sedaj gledajo. Sami veste, če potrebujete kaj posebnega, da lahko oni kaj storijo, predvsem pa se verjamem, da priporočate v molitev, kajti tudi molitev je predvsem molitev tista, ki gore obrača. Ja, priporočal
najprej vsem Slovencem za vse, kar naredite, za misijone. Ne si bodo ni na Madagaskarju ali drugje, pa tudi za mene najlepša hvala. Tako. Hvala vam. Ja, in hvala vam, da delate to, kar delate za malgaškega človeka. Ja, mislim, da skušamo vse tisto dati, kar zmoremo, a ne? Mm-hmm. In molite za nas, da bi še kaj dobrega naredili. Pa, če boste dali kakšen dar, naj vam Bog poplača, pa da bi tisti dar obrodil lep sad. To je vse. Jaz sem si enkrat in malo se tako pohecam, da ko bom umrl, naj posadijo banano na moj grob, da jo bo moje telo pognojilo in da bo kdo kakšen sad in kakšno banano lahko, kar nisem dobrega naredil, da bi še po smrti kaj dobrega naredil. Veste kaj? Za življenje potrebuje samo tokle. Peščico riža. Peščico riža. Ja. In vse drugo. Pa veliko ljubezni, a ne? Vsekakor. Ljubezni, ki se daje za drugega. Ja, tako najlepša hvala za vse, hvala vam, hvala, da ste me povabili. Povedal sem to, kar mislim. No, pa lepo se imejte, še lepo do konca prvega imate počitnice. Tako, do se prvega septembra. Ja, pa otroci boste imeli počitnice, pa greste pa v šolo. Jaz grem pa spet nazaj, pa spet na delo. Ja, seveda, potem pa No, hvala lepa za vse. Vam pa še želimo lep preostanek teh par dopustniških dni, ki jih preživljate v Gorsuplju pri svoji družini. Ja. Tako, in se vidimo ob kakšnem naslednjem obisku. Prav, hvala lepa. Bomo videli kaj novega. Adio, dobro se najte. Tako. Vam, cenjeni gledalki, spoštovane gledalke in gledalci, pa se zahvaljujem za današnje spremljanje oddaje in bodite z nami tudi prihodnjič. S Bogom.